Nekateri pohodniki se na pot od Škocjana do Bučke podajo vsako leto. Ja, eno obeležje je za to občino pomembno, da enkrat na let speljamo tale pohod, ker je bila prvi napad na Bučko, ne, nemško postojanko, in to vzdržujemo. Obeležje pač tako, ne. Pa malo druženje in tako naprej, to je to. Ja, zdaj sem dejansko kar redno. Zdaj smo bili na Frati, ne, zdaj smo tukaj spet. Zakaj? Pač za tradicionalnega ohranjanja te zgodovine naše, ne. Moram reči, glede na vremenske razmere in glede na to, da je danes Martinovo, se je izbralo kar veliko število pohodnikov. Pot nas bo vodila iz Škocjana do Segon, iz Segona v Dolenje, dole in naprej proti Bučki. Tam bomo šli mimo piramid, kjer so bili postojanke, nemške postojanke, in potem do kulturnega doma. Prvi organizirani partizanski napad na nemško postojanko je bil sicer neuspešen, a je okupatorju nazorno pokazal, da se slovenski narod z etničnim izseljevanjem in okupacijo ne strinja, poudarja Tilka Bogovič. So prvič pokazali, da se znajo ljudje, ki so bili proti okupatorju, to se pravi proti Hitlerju, naredili en napad, ki niso bili pripravljeni na njega, ker niso mislili, da se lahko ljudstvo samo pokori, ne pa, da lahko to ljudstvo tudi vstane, to se pravi, da se upre. Zaradi napada, ki je opozoril na začetke partizanskega gibanja na Dolenjskem, sta se bila nemški in italijanski zavojevalec primorana bolje organizirati, izseljevanje Slovencev pa upočasniti, dodaja Bogovičeva. Hitler in njegovi svetovalci so videli, da ne bo tako lahko prodreti proti Balkanu, mislim proti na koncu države Jugoslavije tedanje, in pa tudi, da ne bo lahko zavzeti celotnega dela sveta, ki so se ga zaželeli. Tudi zaradi vsakoletne množične udeležbe Bučka ostaja simbol upora slovenskega naroda proti tujemu okupatorju, spreminjanju zgodovine pa se bodo odločno upirali, še pravi letošnja slavnostna govornica.